Drugič, kako do prvega stanovanja. Trenutne razmere na trgu nepremičnin so nore. Po eni strani so cene stanovanj letijo v nebo oziroma so rekordno visoke, po drugi strani pa imamo tudi izredno ugodna stanovanjska posojila, a kaj ko na posojila vpliva tudi redna zaposlitev. Slišali smo, da ima manj kot 50% mladih v starosti do 29 let službo za nedoločen čas, ki pa je zelo seveda pomembna pri najemanju stanovanjskega posojila. O tem, kako do prvega stanovanja, se bom pogovarjala z Andražem Briljem, ocenjevalcem vrednosti nepremičnin pri Capital Genetics. Zdravo, Andraž. Živijo, Marja. Živjo. Najprej bom nekaj statistik navedla, ker se mi zdi zelo zanimivo. In sicer približno 63% mladih še vedno živi pri starših, kaže zadnja raziskava Mladina 2020, kar 45% mladih pa je povedala, da stanovanjska problematika zanje predstavlja zelo pomemben oseben problem. Pot do stanovanja pa največkrat ovirajo, ne boš verjel, finance. Te ovire segajo vse od nezmožnosti nakupa stanovanja s povprečno plačo, nezmožnost pridobitve primernega kredita, pa vse do nezmožnosti zagotovitve ustreznega bivanjskega tipa nepremičnine, pa tudi lokacije. Problem je torej večplasten. Mogoče sam za primerjavo, leta 2010, ko je bila opravljena Mladina 2010 raziskava, je bila statistika veliko bolj, recimo temu, prijazna, in sicer 32% mladih je povedalo, da jim predstavlja stanovanjska problematika resen osebni primer, zdaj pa 45%. Ali te statistike mogoče kaj presenečajo? Ne, te statistike me ne presenečajo. Kot si sama tudi rekla, je ta problem res večplasten in ga treba pogledati iz večjih vidikov. V vsakem primeru je v naši mentaliteti to, da si želimo lastniškega stanovanja, tako smo bili nekako vsi vzgojeni, tako je navada v naši družbi, kar je recimo v primerjavi z neko Ameriko ali pa drugimi mogoče zahodnimi kulturami mogoče malo drugače. Tukaj si vsi mladi želimo lastnega stanovanja in lastne nepremičnine. Zdi se nam, da se zdi, da je, če ne kupimo nepremičnine in smo v najemu, da je to metanje denarja skozi okno. Tako so v bistvu nam vedno govorili in tako tudi vsi razmišljajo. Redko kdo si naredi v bistvu izračune in mogoče premisli v možnosti najema stanovanja. V vsakem primeru je definitivno velik problem pri nakupu lastne nepremičnine so finance. Trenutno smo na nekih rekordnih gibanj, na rekordnih cenah, kar večini mladim onemogoča njihovo kreditno sposobnost. Po drugi strani pa je problem tudi ne samo v financah, kot smo že prej rekli, da je večplasten, je problem tudi v pomanjkanju neke kvalitetne ponudbe in nekih dostopnejših stanovanj za mlade. V tem pomanjkanju ponudbe si lahko investitorji privoščijo zelo visoke cene, premalo konkurenčnega okolja med samimi investitorji in premalo nekih novih stanovanj pride na trg in to vse skupaj poganja v višave, kar smo priča tudi sedaj. Ja, tudi raziskava Mladina 2020 je pokazala, da si kar 81% mladih želi kupiti stanovanje, le 11% je takih, ki bi živelo v najemniškem stanovanju. Želja in realnost potem trčita. Statistike kaže tudi, da le 18,9% mladih živi v lastni nepremičnini, 18,9% mladih, se pravi do 29. leta, ima svojo nepremičnino, 38% pa živi v najemniških stanovanjih. Pa vendar tudi najemnine letijo v nebo. Ja, definitivno. Mislim, te številke me niti ne presenečajo. Moramo tudi vedeti, da se je ta starostna meja, kjer se mladi odcepijo od staršev in se preselijo na svoje, tudi povišala. Tako da, če gledamo samo mladostnike do 30 leta starosti, je pač ta procent dokaj, po mojem mnenju, normalen. Če tudi pogledamo, koliko parov se poroči sedaj do 30 leta, je pač ta številka bistveno manjša, kot je bila pred 15-20 leti. Tako da ja, mladostniki v vsakem primeru, ko se začnejo osamosvajati, želijo priti do lastnega stanovanja. Tukaj seveda trčijo na veliko ovire. Prvič problem neke redne zaposlitve, ki omogoča nadaljne financiranje pri bankah, potem tudi pomanjkanje nekih lastnih sredstev. Tukaj se veliko poslužujejo pomoči mladi pari
s pomočjo staršev, stric, tet, babic, ki jim pomagajo do nekega osnovnega kapitala, ki zadostuje za polog pri bankah. Čeprav moram poudariti, da nekatere banke so tudi sedaj že veliko bolj fleksibilne pri ocenjevanju kreditne sposobnosti svojih komitentov. Nekatere manjše banke sedaj tudi že gledajo prihodke na SP-jih, firmah, ki jih imajo mladi in njihove ostale prihodke. Tako da tukaj grejo malo bolj nasproti, je pa neka prednost Slovenije to, da je zelo veliko lastniških nepremičnin v neki širši familiji, in na podlagi nekih kombinacij iznajdljivosti, preteklih prodaj in ustvarjenega nekega kapitala se nekako mladim še vedno uspe nekako prebiti z mukami tudi do lastnega stanovanja. Malo je tistih, ki imajo že pri 30 letih tako dobre prihodke, da si lahko pri teh cenah privoščijo svojo nepremičnino. Ja, zdaj si kar veliko zanimivih stvari povedal, sploh tam je zanimiva, da je veliko lastniških nepremičnin v naših družinah, ne? Tudi naši starši so gradili v bistvu nepremičnine, zato da bo živelo pod eno streho več generacij. Velikokrat se to ne izide, ker pač mladi želijo živeti na svojem in ne pod streho svojih staršev ali starih staršev. Ja, to je bila napaka gradnje 70. in 80. let, ko so starši gradili visoke, energetsko potratne 3-nadstropne hiše, v katerem bo dovolj prostora za 3 familije. Seveda te želje se niso uresničile, pač že starši so želeli verjetno takrat pomagati že vnaprej svojim potomcem. Dejansko pa je to se pokazalo kot napačna odločitev. Te hiše sedaj ostajajo prazne, težko jih je prodati, težko jih je energetsko sanirati, težko jih je repozicionirati na trgu, da bi za ene take hiše naredili 3-stanovanjski objekt in 3 stanovanja in prodali na trgu, dali karkoli. Tako da ja, to je bila mogoče zgrešena stanovanjska politika v tistem času. Bolje bi, da bi ta denar naložili v neke individualne stanovanja ali pa da bi pač, varčevali, ampak to so bili drugi časi, druga ureditev, tako da tega ni bilo možno. Se pa sedaj že pokaže to, da smo se kot narod vseeno od 90. let naprej razvili, da se je ustvaril nek kapital po družinah. Vsi so že naši starši so podedovali sedaj stanovanje po svojih starših in te mlajše generacije za nami, ki prihajajo, bo se kapital že nekako akumuliral skozi več generacij in tukaj so že ostajajo neki presežki. V bistvu je nam zakonodajen prehod sistema omogočil, da smo prišli do lastniških stanovanj z Lizbonškim zakonom in to je bila sigurno neka zelo, zelo dobra osnova, predvsem za ljudi v mestih, da so prišli do neke lastnine, do nekega kapitala, ki se pa zdaj že prenaša čez generacije in pomaga v neki meri tudi mlajšim. Ja, marsikdo ne more čakati na to nepremičnino, ki jo bo potem podedoval, rabi streho nad glavo danes. Mogoče še ena zanimiva stvar iz raziskave Mladina 2020. Večina mladih seveda pričakuje pomoč staršev pri financiranju nakupa stanovanja. Zanimivo je pa odstotek. In sicer v 2020 pričakuje 29% mladih pomoč pri reševanju stanovanjske problematike. Leta 2010 pa je bil ta odstotek bistveno višji in sicer 45,5%. Torej, opazan je drastičen upad tega pričakovanja, da bodo starši nekako priskočili na pomoč, ali morda tudi se mladi zavedajo, da je težko preložiti breme nakupa nepremičnine na starše, ki tudi konec koncev morajo poskrbeti za svojo lastno penzijo. Penzije vemo, da so izredno nizke. Ja, sigurno. Sigurno se to, mogoče to ni najbolj vprašanje zame, ampak sigurno se je pokazalo to, da te presežki prihodkov tudi pri starših niso tako veliki, da morajo tudi starši sami razmišljati o pokojninah. Mogoče še ta generacija naših v bistvu staršev je še iz tega sistema izhajala, da bo že sistem poskrbel za njih, ampak zdaj se vedno bolj kaže, da sistem ne poskrbi zate tudi v penziji. Tako da starši so primorani dodatno pokojninsko varčevati, skrbeti za to, da bodo imeli zadostne prihodke tudi v starejšem obdobju svojega življenja in seveda potem posledično imajo manj razpoložljivih prihodkov za pomoč svojim otrokom.
No, sej itak večinoma kupujemo stanovanja z posojili, vseeno pa je potrebno zagotoviti 20% lastnih sredstev, ko najemamo stanovanjsko posojilo. Kako je pa s tem? Zdaj številni nimajo po več 10 000 € cene stanovanj, kot si povedal, so na rekordu, kar potem tudi pomeni, da je potrebno rekordno visoke zneske imeti privarčevane za nakup oziroma za možnost sploh najema. Ja. V eni od prejšnjih srečanj najinih smo se pogovarjali in sem rekel, da je zdaj že čisto običajno, da je $500,000 za neko nepremičnino, ni več nekaj nenavadnega. Dobil sem veliko odzivov na to izjavo, mojih kolegov in prijateljev, in so se v bistvu sami strinjali s tem. Cene so dejansko šle, in če si hočete privoščiti neko življenju primerno stanovanje za neko 4-člansko družino, so te cene sedaj med 300-400 tisoč evri, recimo v Ljubljani, kar posledično pomeni, da je treba zagotoviti 20% lastnih sredstev in te zneski se povečujejo in povečujejo. In seveda težko je pri 30-35 imeti našparano vsaj toliko denarja, da se da zapoloti. Po drugi strani je tudi, seveda, ni zelo priporočljivo, da res zadnje prihranke popraskamo in to vložimo v nepremičnino in praktično nimamo za naslednjih 20 let, kot smo zakreditirani, nekih razpoložljivih dohodkov, ki nam omogočajo vsaj neko kvaliteto življenja. Tako da to so velike stiske mladih, vsi še želijo pač kupiti stanovanje in tudi ga kupijo. Zdaj so pač okolje nekih ugodnih finančnih posojil, ugodnih obrestnih mer, ti obroki so sorazmerno nizki, ker so obresti nizke, ampak če se bodo stvari spremenile, se bodo te obroki začeli tudi višati in takrat bo to nastal še večji problem za tiste, ki so dejansko porabili zadnje rezerve in šli v to zgodbo. Dobivamo tudi veliko komentarjev ali pa vprašanj mladih glede selitve izven Ljubljane, se pravi, iščejo neke nepremičnine v Mariboru, Pivki, v Velenju in v drugih mestih, ki so relativno dostopne, hitro dostopne tudi do središča Slovenije oziroma prestolnice. Kakšno je tvoje mnenje, kakšne so cene v teh drugih mestih? Vemo, da Kamnik je tudi recimo na rekordu, Maribor je tudi na rekordu. Praktično so vsa mesta sedaj na rekordu. Če pogledamo Ljubljano, je cena povprečna cena rabljenega stanovanja okrog 3250 € na kvadratni meter. Če pogledamo Slovenijo, smo na 2250 € na kvadratni meter. Povsod so cene praktično po 100 € na kvartal rastejo ali pa še več. Tako da ja, povsod so cene sedaj visoke. Je pa res, da si v nekih obrobnih krajih, ki so oddaljeni od teh glavnih središč, lahko stanovanje privoščimo relativno ceneje, ne bom rekel poceni, ampak ceneje. Je tudi res, da manjka stanovanj v teh drugih mestih, da se malo investitorjev odloča za gradnjo nekih projektov, tako da je tudi ponudba relativno omejena, se pa da dobiti. Predvsem je pa to, če smo bili navajeni živeti v nekem tem središču, je to Maribor, ali je to Ljubljana, ali je to Celje, ali je to Koper, se moramo zavedati, da z selitvijo na podeželje spremenimo svoje življenjske navade v celoti. Moje priporočilo je, da če se že selimo, se selimo ponovno v neko središče, kjer bomo imeli vso potrebno infrastrukturo, vrtce, šole, trgovine, zdravnike, lekarno, ker pokazalo se je, pa to mogoče govorim bolj iz prakse in pričevanj v bistvu prijateljev, ki so se preselili recimo na neko lokacijo med Domžalami in Ljubljano, ima zdaj največja težava to, da morajo ali peljati otroke v glasbeno šolo v Domžale ali pa v Ljubljano. Nikamor ne morejo več otroci sami, nekako postaneš voznik, in je ta odločitev mogoče slabša, kot da bi se odločili, da bi živeli v Domžalah, kjer je vsa potrebna infrastruktura. Tako da potreben je zelo tehten premislek, treba se v bistvu vživeti v situacijo, kje bomo živeli, kako bomo hodili v službo, kam bodo otroci hodili v šolo, kako se bomo gibali, kje se bomo rekreirali. To so vprašanja pri neki selitvi in odločitvi, da gremo živeti izven okolja, v katerem smo navajeni. Marsikateri delodajalec pa zdaj omogoča tudi delo na daljavo
In mogoče bo ravno zaradi tega marsikdo tudi razmišljal o teh scenarijih, da bi se preselil iz raznih mestnih središč na obrobje. Mogoče ne na podeželje, mogoče v manjša mesta, kjer so stanovanja vseeno bolj ugodna. Recimo, imeli smo primer enega fanta, ki se želi iz Ljubljane, iz središča Ljubljane, preseliti v hišo v Maribor, na primer, ne? Ja, definitivno. Pač stvari so se marsikje spremenile v zadnjih 2 letih, predvsem kar se tiče samega dela, omogočene delodajalcev, da dopustijo, da zaposleni delno delajo tudi od doma. Sicer po mojih izkušnjah se sedaj to malo spreminja nazaj in gremo nekako v stare delnice, ampak delno bo še zmeraj po mojem ostalo tudi delo od doma in bo to omogočeno. Tako da ja, definitivno, tako kot smo že prej rekli, treba se postaviti v vlogo, kako bomo tam živeli, kako bomo tam funkcionirali. Sigurno je cenovno bolj dostopno in je mogoče smiselno kupiti stanovanje nekje drugje ceneje, da ti ostane več denarja za življenje. Kvaliteta življenja na obrobju, ob naravi je verjetno zelo boljša, kot v samem mestnem središču, tako da to je stvar posameznika. Po drugi strani se je pa treba tudi zavedati, da tudi služba ni večna in tudi služba ne bo vedno ista, in mogoče bo naslednji delodajalec zahteval, da boste pohodili vsak dan v pisarno. Tako da tukaj je ogromno vprašanj, katerih se je treba zastaviti in marsikatero nimamo odgovora že vnaprej, ampak je stvar osebne odločitve. In tukaj je mogoče, če se navežemo na to, je treba biti malo bolj fleksibilen in tudi razmisliti, da ne kupujemo stanovanja, ampak da se odločamo za najem, ker smo bolj fleksibilni, lahko se preselimo zdaj sem, tja, v Maribor, v Celje, mogoče izbijamo to mentaliteto našo iz glave, da ne rabimo biti celo življenje na istem mestu, tudi država zdaj tukaj ogromno dela v tej smeri, da bo čim več dostopnih najemniških stanovanj tudi po ostalih mestih po Sloveniji. Stanovanjski sklad Republike Slovenije kupuje po raznih manjših mestih in omogoča najemna stanovanja, ne vem, Kočevje, Koroška in Lendava in tako naprej. Tako da ja, tukaj so možnosti odprte, ta trg, najemniški trg se razvija in tudi daje mogoče misliti mladim, da le ne bi samo želeli lastne nepremičnine, ampak da bi mogoče malo bolj fleksibilni in živeli po različnih koncih, vsaj Slovenije, če ne Evrope ali pa sveta. No, super, to je ena dobra ideja, ampak vseeno še zmeraj odstotek mladih, ki želijo lastniško stanovanje, precej visok. Pa dajva majčkeno pogledati zadnje desetletje, kakšne so bile cene v Ljubljani, ki velja za motor nepremičninskega trga. Trenutno imamo 3250 približno evrov na kvadratni meter za rabljeno stanovanje. O novogradnjah ne bova sploh govorila, ker so cene krat 2, krat 3. Leta 2010 je bil kvadratni meter rabljenega stanovanja v povprečju 2500 evrov, leta 2015 pa je bila cena 2000 evrov. Torej, če pogledamo celotno desetletje, je bilo kar precej dinamično na trgu nepremičnin. Imela sva od 2500, potem je padal na 2000, zdaj smo na 3250. Kaj se dogaja na trgu, kaj lahko pričakujemo, kdaj bodo cene spet 2000 evrov na kvadratni meter? Mislim, da je to zelo kompleksno vprašanje. Mogoče je treba za začetek pogledati neko še daljše obdobje kot zadnjih 10 let, ker ti si zdaj začela v 2010, v bistvu tista prelomnica, ki se je zgodila na nepremičninskem trgu, je bilo leto 2008 in finančna kriza. Če pogledamo podatke od leta 1900 naprej, so cene stanovanj dejansko skozi rasle. Leta 2000 si dobil stanovanje v Ljubljani še pod 2000 evrov na kvadratni meter in potem so te cene do leta 2008 narasle tudi nad 3000 evrov na kvadratni meter in so bile takrat, smo rekli, da smo ujeli nekak cene iz 2008, leta 2019, da smo prišli na isti nivo, kot smo bili leta 2008. Tako da takrat po finančni krizi je cena seveda drastično padla, predvsem zaradi posledic nekreditiranja, banke so mogle najprej sebe rešiti in tako naprej in se je pa trg nepremičninski čisto ustavil in potem relativno hitro okreval. Zdaj, če pogledamo dolgoročno, kaj se bo dogajalo s cene zelo korelirajo z rastjo bruto domačega proizvoda. Tako da dolgoročno, če gledamo 50-letno obdobje, cene dejansko skozi rastejo. Zdaj, če se bo bruto domači proizvod povečeval, če se bo naša
naša blaginja povečevala, bo tudi cene nepremičnin kot nek asset class, ki je zelo popularen, tudi dvigoval. Tako da pričakovati, da bo cene spet 2000 evrov, je zelo mogoče iluzorno. Lahko se zgodi neka korekcija, predvsem v smislu, da se bo tudi svetovna gospodarska slika mogoče malo unesla, oziroma se bo malo ta bikovski trend obrnil. Takrat lahko pričakujemo neko stabilizacijo in pa posledično, če se bo ta cikl investicij v nepremičnine pospešil in če bodo uspeli investitorji spraviti na trg večje število stanovanj, oziroma mora biti konkurenčno okolje med investitorji večje, ne zato, da bo več konkurence in več ponudbe na trgu in bo s tem posledično tudi cene mogoče malo padle ali pa se vsaj stabilizirajo, ampak dolgoročno bo ta trend sigurno pozitiven. Se pravi, če povzameva, kakšne so torej rešitve, kako lahko pridemo do prvega stanovanja? Mislim, do prvega stanovanja, tako kot se že naredila v uvodu, pač možnosti je kar nekaj, moramo biti zelo inovativni, moramo pač imeti zelo dobro službo ali pa pomoč nekoga, ki nam pomaga pri samem pologu, tem 20%, koliko ga potrebujemo. Sigurno je tukaj veliko mladih, se sprašuje, ali kupiti stanovanje zdaj ali počakati, da se te cene mogoče stabilizirajo, da mogoče malenko spadajo, da ne bojo kupili njih na vrhu tega cikla. To se sprašuje mladi že zadnje 3 leta. Tisti, ki so v bistvu čakali, so zdaj iz obupa kupili stanovanje, ker so tako ugotovili, da so jim cene od leta 2019 skočile za 30-40% in da je škoda, da niso že 2019 kupili in da ne vejo sedaj, zakaj so čakali. Tako da to je stvar odločitve posameznika, kdaj se bo za to odločil. Tukaj, če bi imeli čarobno palčko, pa bi točno vedeli, kaj bi se zgodilo, ne bi živeli v drugem okolju. Tako da ja, tukaj je veliko vprašanj, na katerih moramo sami sprejeti odločitev, moramo vedeti, kakšna je zanesljivost naše službe, kakšne bojo naši prihodki tudi v naprej, praktično kredit traja 20-25 let, kako bomo to zvozili, kaj če se nam kje zalomi, kaj če izgubimo partnerja, kako bo poplačilo teh kreditov. To je ogromno vprašanj, ki jih morajo mladi nažalost odgovoriti, in velika odgovornost je, da pri teh letih to pragmatično naredijo in se odločijo za nakup stanovanja. To sem sicer mislila v z naslednjo sogovornico malo bolj v globino iti. Recimo, Nejc je rekel, da išče partnerko, s katero si bo lahko delil strošek nakupa nepremičnine. Se pravi, pomembno je tudi, v kakšnem odnosu si s partnerjem, se pravi tudi finančni položaj partnerja, partnerske zveze. Zdaj, če si samo z tega razloga išče partnerko, bo verjetno to partnerstvo relativno hitro razpadlo in bomo še večji problem v prihodnosti. Definitivno je po mojem prepričanju lažje si kupiti stanovanje, potem ko si ti že v neki vezi in se nekako ti stroški porazporedijo, oziroma je več razpoložljivega dohodka za neko normalno življenje. Ja, mislim, da sva kar precej dala dobrih rešitev oziroma odgovorov. Imava pa še nekaj vprašanj za odgovoriti. To bova pa naredila ločeno epizodo, ker se je kar precej vprašanj nabralo tudi, kar se tiče samih naložb v nepremičnine. Ampak kot rečeno, to bova drugič. Tako da, Andraž Brili, hvala za tvoj čas in lep dan še naprej. Marja, z veseljem se vidimo naslednjič.